Predstavljen vam komplet rezalnih šablon Romantično sporočilo. V kompletu so tri rezalne šablone. Zvitek papirja, pero in pečat. S senčenjem dosežemo bolj klasičen izgled. Za uporabo pisanih papirjev pa bolj modernega. Za bolj bogat videz pa lahko papir sestavimo iz dveh izrezov. Uporabljamo ga lahko na voščilnicah, kot tag, ali pa s pomočjo dveh izrezov, kjer enega na vrhu prepognemo, sestavimo mini voščilnico. Zelo nežen in diskreten izgled dosežemo s pomočjo embosiranja rezalne šablone. Če pa čez embosirani motiv položimo še negativ, naše romantično sporočilo izgleda takole. Če imamo na teh mestih težave z odstranjevanjem šablone, jih lahko pred rezanjem podložimo s peki papirjem.